Letos so v akciji sodelovali sodelavci 11 Krkinih podjetij in predstavništev. Trajnostni način prihoda na delo vse bolj postaja navada. Tudi sicer redno hodim s kolesom vsak dan v službo, razen če je res tako slabo vreme, da se ne izide. Več razlogov je, mogoče ta, da vedno dobim parking. Je tak zdrav način prihoda v službo? Pač več bi moralo biti takih, ne? Zaradi tega, da tudi zmanjšamo to prometno gužvo v Novem mestu. Pa tako, zdravje, pa da se zbudi zjutraj. Že 3 leta dnevno pešači v službo Katjuša Remih. Jaz sem prej delala v Ljubljani, v drugi firmi. In sem si želela službe bliže doma, da bom lahko hodila peš, da ne bom rabila se voziti z avtom. No, ta želja se mi je uresničila. Njen mož pa na delo prihaja bodi si s kolesom, bodi si peš. V podjetju nenehno spodbujajo okolju prijazen prihod na delo. Seveda pa spodbujamo predvsem tudi skupne vožnje s sodelavci v enem avtomobilu, kajti po analizi, ki smo jo naredili, smo ugotovili, da je več kot 40% sodelavcev oddaljenih od delovnega mesta več kot 40 km. In običajno in tudi danes seveda smo šli skupaj, se pravi skupno vožnjo iz Ljubljane do Novega mesta. Dogovorili smo se zjutraj, kje se dobimo in smo se vsi prisedli in potem odpravili skupaj v Novo mesto. V Krki so leta 2015 sprejeli mobilnostni načrt, s katerim prispevamo k manj avtomobilov na cestah. Predvsem želimo razbremeniti vpadnice v mesto, tudi mesta sama in seveda tudi Krkina parkirišča. Trajnostno mobilnost pa med drugim podpirajo z donacijami šolom in vrtcem v lokalni skupnosti in širše.